Pozdravljeni, moje drage, pozdravljeni, moji dragi. Kako je danes? Ali uživate v tem, kdo ste v resnici? Danes je vaš dan, da zasijete v polnosti, da ste to, kdo ste. Danes je vaš dan, da res kreirate svoje življenje, svojo usodo, kot si želite. Danes pa beremo skupaj, čakajte, da jo najde, malo je težko. Tečaj čudežev. In danes je naša 22. lekcija. Vse, kar vidim, je neka oblika maščevanja. Današnja ideja natančno opiše, kako mora videti svet vsakdo, ki ima v svojem umu napadalne misli, ker svojo jezo projicira na svet, povsod vidi samo maščevalnost, ki preži nanj. Tako svoj napad zaznava kot samoobrambo in to postaja vse bolj začaran krog, dokler ni voljan spremeniti načina gledanja. Do takrat pa ga misli o napadu in proti napadu povsem zaposlujejo in zapolnijo ves njegov svet, je pri tem lahko duševno miren. In tem divjim sanjarijam hočeš povedniti, ali ni radostna novica, da sploh niso resnične, ali ni odkritje, da jim lahko pobegneš, prava sreča. Kar bi rad uničil, si naredil sam in to velja za vse, kar sovražiš in kar bi rad napadel in ubil. To, česar se bojiš, sploh ne obstaja. Poglej danes svet okoli sebe vsaj petkrat, vsakič vsaj za minuto. Ko se tvoje oči počasi premikajo od enega predmeta do drugega, od enega telesa do drugega, si reci: vidim samo minljivo. Ne vidim ničesar, kar bo trajalo. Kar vidim, ni resnično. Vse, kar vidim, je neka oblika maščevanja. Na koncu vsakega vadbenega obdobja se vprašaj, je res to svet, ki ga hočem videti? Odgovor je gotovo očiten. Torej, naša 22. lekcija. Vse, kar vidim, je neka oblika maščevanja. Vse, kar vidim, je neka oblika maščevanja. Tako, to je bila današnja, naša današnja lekcija. Uživajte svoje življenje, bodite to, kdo ste, zacvetite v polnosti in poslušajte svoje srce. Adijo, čau!